Super, hvala lepa za to predstavitev in ta uvod. Ja, in sem hvaležna za to, da sem lahko tukaj zraven in sem se malo spraševala, kaj točno pač to je in kaj imam za prispevati in odkot, kje ste me našli. In sem zelo vesela, da sem se znašla v taki pisani druščini, ker bi rada prav nadaljevala s tem, z idejo stanovitnosti, integritete. Jaz sem tudi hvaležna za ta izraz. Zelo dolg časa že iščem lepo slovensko besedo za integriteto in nekako mi sploh ni stanovitnost še padla na pamet in mi je zelo všeč, tako da hvala, Beno. Ker želim tudi o tem govoriti, no. Kako biti zvest sam sebi, sploh v tem svetu dan danes, ki je vse skupaj zelo kaotično. In se mi zdi, da smo, prav moram malo dihniti, ker imam občutek tako, da z večino ljudi, s katerimi se pogovarjam, pa mogoče, če tudi vi sami razmislite za to, kako ste dejansko sami sabo v svojem življenju, zdaj v tem trenutku, pa v zadnjih nekaj tednih. Če bi lahko rekli, da ste bili v zadnjih tednih najboljše različice sebe, do svojih bližnjih, do ali pa tudi tistih bolj oddaljenih. Ali pa mogoče delite to izkušnjo, ki jo deli večina ljudi, s katerimi se pogovarjam kdaj, da je težko zdaj v tem trenutku biti dober človek, da je težko biti najboljša različica sebe, da mogoče ne zmoremo vedno biti toliko sočutni, toliko razumevajoči, toliko potrpežljivi, kot si želimo biti, kot bi bilo skladno z našimi vrednotami in s tem, z našo filozofijo življenja, kot je tako lepo prej rekel Beno. Mogoče hitreje vzkipimo, mogoče smo navzven mirni, znotraj pa gojimo zamere vedno globlje. Se v nedogled prilagajamo drugim, ampak hkrati nas to načenja. Začenjamo opravljati, obsojati, obtožujemo druge. Skratka, cel kup enih vedenj, ki niso skladni s tem, kar si želimo biti in kar naj bi naše vrednote bile. In, no, ne vem, pravzaprav me zanima, če lahko kar malo v chat napišete, ali se vam to sliši znano, ali ste vi najboljši možni jaz, kar ste zmogli biti v zadnjih tednih. Vam je znana izkušnja. Lahko tudi rečete, se nas ni toliko, v bistvu. Jaz bi kar takoj se prijavil, ker bi rekel, da je to neverjetno dobro, ste to opisali. Seveda, jaz opravljam, pa jaz imam za krščana, jaz opravljam, pa vsak dan šimfam, pa sram me, potem, ko si zamislim, kaj na eni strani pridigam, se ne pridigam, ampak kaj pridigam, kaj pa na drugi strani živim. Ja, absolutno se strinjam. Res nisem najboljši del sebe, absolutno. Potem v časih, v katerih živimo danes, za voljo COVID-a, ker jaz vidim, da ta nestrpnost narašča do drugačnih, do drugih. Ja, tako. In ravno iz tega bi rada izhajala. Ravno zdaj smo v času, ko pravzaprav vsi najbolj potrebujemo sočutje, nežnost, prijaznost, velikodušnost, drug od drugega. In hkrati, vsaj jaz vidim, da mi je to dosti težje dati. Težko mi je to nuditi, ko sem utrujena in naveličana in osamljena in ne moramo, v takšni negotovosti živimo zdaj, kot še nikoli prej pravzaprav. In mislim, da je to tudi ena stvar, ki vodi v tako ogromno razdvojenost te družbe, v kateri smo se zdaj znašli. Naši možgani so narejeni za to, da preživijo. Kar pomeni, da v času negotovosti, ki je zdaj verjetno večja, kot je bila od, ne vem, mogoče drugi svetovni vojni, da je kolektivna negotovost bila na takšni ravni, kot je zdaj, je bilo za naše možgane zgodovinsko gledano vedno najbolj varno domnevati, da tisti, ki ga ne poznam, je sovražnik. Da je svet zunaj nevaren in da se moram pred tem svetom zaščititi. Tako so naši možgani narejeni. Če pogledate, pač, kdaj so se naši možgani razvijali, ko je praktično karkoli smo srečali zunaj, nas je ali hotelo pojesti, ali je bilo pa naša hrana.
je logično, da se na ta način odzivamo. In zdaj, v tem trenutku, je večina med nami pretirano obrambnih ali pa pretirano občutljivih ali pa oboje. In druga stvar, na katero pozabljamo, po mojem mnenju, je ta ne samo stanovitnost, ampak prav samo ljubezen, ljubezen do sebe. In jaz bi rada spregovorila o praksi, ki mene, katero se jaz poskušam držati zdaj, sem jo pa pobrala od te dr. Brené Brown, katera programa izvajam. In ona pravi v angleščini takole: strong back, soft front, wild heart. Jaz sem prevedla tako, kot sem se zdaj kot opomnik zapisala za hrbet. Prej, ko sem razmišljala, ko ste me prvič povabili, še nisem imela tega prevoda tako usedenega vase. Zdaj pa sem se odločila, da mi je to blizu, da lahko rečemo močna hrbtenica, da, da smo zvesti sami sebi in svojim prepričanjem. Mehka duša, da smo sposobni biti odprti in sprejemati, da se nas lahko stvari dotaknejo. In divje srce, ki pa izhaja iz te stanovitnosti, da lahko dejansko sledimo temu, kar zaradi česar je vredno živeti, kar je nam pomembno, kar si želimo, tako, da živimo tisto, kar nam je namenjeno v tem svetu. No. Ampak to je zelo lepo se sliši in zelo lahko je reči, hkrati je pa izjemno težko to živeti. Zelo pogosto se nam zgodi, ne vem, če je to tudi vaša izkušnja, da namesto, da bi imeli močno hrbtenico, se poskušamo zaščititi tako, da gradimo ščite in zidove. Da se branimo takrat, ko smo šibki in negotovi. Da povlečemo ven orožje in se poskušamo boriti za svoj prav, zato ker mogoče sami nismo zares prepričani. Ker takrat, moja izkušnja je, da takrat, ko smo res stabilni, ko zaupamo vase, v svojo integriteto, v to stanovitnost, si lahko privoščimo biti odprti in ranljivi, ko vemo, da nas karkoli že pride, ne bo premaknilo, ne bo izruvalo. In nekaterim je največji izziv tista prva stvar, se pravi imeti močno hrbtenico. To so večinoma ljudje, ki jim veliko pomenijo mnenje drugih ljudi, ki se recimo rajši prilagajamo drugim, smo rajši prijazni, ustrežljivi, da jim bomo ja všeč, da ne bomo koga razočarali, da bomo pomagali drugim. In v vsem tem prizadevanju zapustimo sebe, svoje prepričanje, to, kar je nam zares pomembno. In drugi bodo mogoče rekli, da se obračamo po vetru. In mogoče je res tako, ker se je lažje obrniti z vetrom, kot pa se zoprstaviti temu vetru, če se bojimo, da nas bo ta veter izruval s koreninami, če te korenine niso dovolj globoke. Za druge je mogoče največji izziv ohranjati mehko dušo, še posebej, če smo bili kdaj v življenju prizadeti. Meni recimo, jaz se o tem, ko govorim o tem, vedno spomnim na Prešerna in na podplat, ki je koža čez in čez postala in nalo me našla boš neobčutljivo, sovražna sreča in te stvari, se mi zdi znak, da je prišel do točke, ko ni več zmogel biti odprt in ohranjati svoje mehke duše in v takšnih trenutkih se zavarujemo, zapremo, smo za zidovi, drugi nam bodo mogoče rekli, da smo hladni. Mi pa imamo odnos do življenja, da nas nič, da smo na vse pripravljeni, da nas nič ne sme prizadeti, ker ničesar ne spustimo zares do sebe. Nekateri pa vse življenje nihamo iz enega v drug ekstrem. Moj partner bi mi vedno reče, da to je zato, ker sem riba. Ne vem, če se kdo od vas bolj spozna na te stvari, jaz se ne. Ampak to je mogoče značilno za me, da malo niham. Mislim pa, da vse življenje lovimo to ravnovesje. In hkrati to divje srce, to resnično pripadnost samemu sebi lahko zares gojimo samo, če smo hkrati odprti in trdni. Če dovolimo, da se nas svet dotakne, ampak nas ne vsaka sapica premakne. To pomeni mehka duša, močna hrbtenica. In zdaj, v tem času, ko se mi zdi, da kamorkoli pogledamo,
bi, je svet tako poln strupene, žaljive komunikacije. Zato mi je tudi tako všeč, da se da ste nabrali na, tukaj tako pisano druščino, ker verjetno bi se v Facebook debatah, bitkah eni proti drugim Beno in jaz znašla na nasprotnih straneh. Ne? Verjetno imamo različna politična prepričanja. To so zdaj vse domneve. In en izrek je meni zelo blizu, ko razmišljamo o tem, in to je spet plonkam od Brené Brown. In ona pravi, da je težko sovražiti ljudi, ko nam pridejo dovolj blizu. Zelo lahko je biti obramben in se boriti proti tistim, ki so daleč, ko pa pridemo dovolj blizu, pa ugotovimo, da smo vsi ljudje. In ta človečnost je tisto, kar se v tem trenutku, se mi zdi, bojimo pokazati drug drugemu. Bojimo se biti ranljivi. In ko nas je strah, večinoma postanemo strašljivi. Katerakoli žival, ko jo nekdo napade, se vede napadalno, obramno, če ima le občutek, da se lahko brani. In jaz mislim, da se ni vredno odpovedati tej ranljivosti, tej človečnosti. In zaradi tega, ker iz tega izvira vse tisto, zaradi česar je vredno živeti. Iz tega izvira radost, ljubezen, ustvarjalnost. In verjamem, da sta oboje, tako močna hrbtenica kot mehka duša, delujeta kot mišici. Oboje lahko krepimo in gradimo to moč. Potrebujemo močno hrbtenico, da lahko, to je ta pogum, da lahko stojimo za svojimi besedami, za svojimi dejanji, da sledimo svojim vrednotam. In hkrati potrebujemo mehko dušo, to ranljivost, ki nam omogoča, da čutimo, da doživljamo vse, kar je lepega in tudi vse tisto, kar je težkega, vse tisto, kar je boleče. In ko jaz razmišljam globalni um, globalno srce, težko verjamem, da lahko pripadamo globalnemu srcu, da se lahko povežemo drug z drugim, dokler ne pripadamo zares sami sebi. In to je tisto, kar meni pomeni divje srce. To nepreuprašljivo pripadnost sami sebi. Tukaj mi je blizu citat Maja Angelou. Ona je rekla, svobodni smo takrat, ko ugotovimo, da ne pripadamo nikamor, da pripadamo povsod in sploh nikjer. Cena je visoka, nagrada je velika. Ideja, da ne pripadamo nikamor in pripadamo povsod in ne pripadamo nikjer in hkrati smo povsod doma, to je paradoksalno. Zveni, to ne more biti res. Ampak v resnici mislim, da je naše življenje in samo ljubezen polno paradoksov. Da moramo imeti pogum, da obstanemo in pripadamo sami sebi tudi takrat, ko smo povsem sami, ko ni nikjer nikoga, ki verjame iste stvari kot mi. In hkrati, da v tej isti divjini in osamelosti ohranjamo mehkobo, ki nam dovoli, da to resnično povezano z drugimi in samim sabo zares doživimo. In to zame pomeni globalno srce. In zato tudi težko razmišljam o ločenosti globalnega srca in globalnega uma, ker se mi zdi, da ko je vse to, ko smo povezani, tukaj ni ločnice. Ni ločnice med razumom in čustvi, ko je vse to skupaj, so sestavine istega kroga, iste enotnosti. In jaz mislim, da to pomeni živeti ta paradoks ljubezni v lastnem življenju. Da smo hkrati ranljivi, pogumni. Da smo hkrati siloviti in nežni. Da smo hkrati prijazni in odločni. Da znamo postaviti meje in ne graditi zidov. Da se lahko borimo za pravice, borimo za mir, za tisto, kar se nam zdi zares pomembno življenju in se zavedamo vseh krivic in vsega, kar je s tem svetom narobe in hkrati se še vsem lahko prepustimo uživanju v lastnih trenutkih radosti, povezanosti, ljubezni. In ja, lahko se strinjam z Majo Angelou, da je cena visoka, ker včasih je lažje tuliti v isti rok s tistimi, ki mislijo isto kot mi, sovražiti iste ljudi in se družiti z ljudmi samo zaradi tega, ker sovražimo iste ljudi, čeprav v resnici z njimi nimamo ničesar skupnega.
je težko. Ampak mislim, da je nagrada za to velika. Ker trdno verjamem, da se ne moremo boriti za nekaj, česar nimamo. In če hočemo prinesti to v svet, to stanovitnost, to ljubezen, mislim, da moramo ohraniti napetost, ki jo ta dva pojma ustvarjata, mehkobo in moč. Če je duša narejena iz ljubezni in je hrbtenica narejena iz poguma, jaz verjamem, da moramo oboje krepiti. Če želimo priti iz tega viharja, iz tega viharja negotovosti, modrejši in bolj povezani na mesto, vedno bolj vsak na svojem bregu. Tako da, to so moje besede, s katerimi bi zaključila. Močna hrbtenica, mehka duša in divje srce. Naj bodo z vami. Hvala. Najlepša hvala, Katarina, za to deljenje vas, nadaljevanje od Benoda. Izjemno, lepo, sem zelo vesel. Veliko bi lahko komentiral, ampak bomo kasneje, ampak definitivno okoliščine so take, da ohraniti napetost je kar zahteva od nas, ne? Ker je res toliko paradoksalnih stvari, da če včasih bilo zlahka biti na eni ali drugi strani, so zdaj neke take možnosti, tako izključujoče, gotovo se najde pot, ampak za večino moramo biti, zahteva od nas aktivno prisotnost pri odločitvah, ne pri avtomatskih odločitvah. Tako da zelo lepo. In ja, res je, no, me veseli, težko je sovražiti ljudi. Če pridejo dovolj blizu, takrat se začneš čuditi, ampak kako, ne, kako lahko nekdo tak misli ali tak misli, če v bistvu ima srce isto. Ne. Veliko krat, če greš globoko, pa vidiš, da so tako majhne, neznatne razlike, ampak jih povečamo na take, zaradi tega, da ohranimo mogoče kake sovražnike in boje, ampak tako. Skratka, hvala lepa, da ste tukaj.